Sem Kristjan Čujec, prihajam iz Tolmina, igram za futsal klub Dobovec in sem slovenski reprezentant. Futsal zato, ker je v naši vasi to tradicija. Moja vrlina je raznovrstnost. Ob poslušanju slovenske himne mi grejo kocine po konci. Moj najljubši reprezentant še spominja uvrstitev na mojo prvo evropsko prvenstvo na Madžarskem. Moj najljubši slovenski igralec futsala je Benjamin Melink. Futsal Euro 2018 mi pomeni neko zadovoljstvo, ker je prvenstvo v Sloveniji. Bodi z nami tudi ti.